gospod Janko Veber odgovoril na izjave, ki so bile izrečene po včerajšnji komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb državnega zbora, se strani podpredsednika državnega zbora. Izvolite, gospod minister. Hvala in še enkrat lep pozdrav vsem. Naj povem, da se seveda želim odzvati na izjave magistra Mateja Tonina, člana Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb. In sicer mu sporočam, da ne bom odstopil kot minister za obrambo, kajti ne obstaja noben argument, ki bi mi to narekoval. Sem pa presenečen na to izjavo iz razloga, ker sploh nisem bil povabljen kot minister za obrambo na komisijo, ki je obravnavala to problematiko, namreč k 7. točki dnevnega reda ni bil povabljen nihče strani ministrstva za obrambo. To tudi iz dnevnega reda je razvidno, da na dnevnem redu ni bil zapisnik iz 9.3.2015, ki govori o izrednem nadzoru pooblaščene skupine v prostorih obveščevalne varnostne službe, ampak gre za zapisnik iz 2.2.2015. Torej, tudi v samem vabilu je komisija navedla povsem druge podatke in so razpravljali o temi, ki očitno sploh ni bila na dnevnem redu. To je presenetljivo in bojim se, da je to tudi eden od tistih političnih poskusov, ko se poskuša ob neprisotnosti ministrstva za obrambo govoriti o temah brez njih in seveda to ni dobro, še posebej, če se pogovarjamo o varnosti Republike Slovenije in o varnostnem sistemu. Namreč tukaj moram poudariti, da sem kot minister za obrambo v skladu s 102. členom zakona o obrambi odgovoren za enoten informacijski in komunikacijski sistem na obrambnem področju, ki vključuje tudi informacijski in komunikacijski sistem Slovenske vojske, obveščevalno-varnostne službe, centralnega registra in centralnega registra Zveze NATO. V skladu s 102. členom zakona o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami pa sem odgovoren tudi za informacijski sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, na katerem temelji celotni sistem zaščite, reševanja in pomoči, vključno z uporabo številke 112. In naj povem, da je Telekom z vidika zagotavljanja telekomunikacijske infrastrukture in storitev informacijske družbe za potrebe rednega delovanja obrambnega sistema ter sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami naš najpomembnejši poslovni partner in ključen poslovni subjekt, da lahko izvajamo svojo nalogo za varnost države na obrambnem področju in na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Pri tem želim tudi povedati, da je tudi sicer Telekom podjetje, ki je po sklepu vlade posebnega pomena za obrambo, ter po sklepu vlade predstavlja tudi državno kritično infrastrukturo. In ena od prednostnih nalog aktualne vlade je, da tudi organiziramo upravljanje kritične infrastrukture v kriznih razmerah. V luči tega sem ne samo obveščevalno-varnostni službi, ampak tudi drugim organom v sestavi ministrstva za obrambo naložil, da mi pripravijo pregled, analizo in posledice zamenjave lastništva državnega operaterja, ki je za nas ključen. Torej, tudi uprava za zaščito in reševanje je pripravila pregled posledic na morebitno zamenjavo operaterja, kot seveda tudi obveščevalno-varnostna služba. Pri tem moramo poudariti, da gre za pregled in primerjavo delovanja Telekoma v okviru lastništva, ne pa za pregled samega postopka prodaje. Kajti menim, da je tudi eden od tistih vzrokov, da je prišlo do takšne izjave nerazumevanje magistra Tonina, kajti on govori o postopku prodaje, jaz pa sem odgovoren za delovanje varnostnega sistema in infrastrukture, ki jo ima pač operater v lasti.
in zamenjava lastnika je za nas pomembna in moramo odpraviti vse nejasnosti, preden pride do zamenjave lastništva za delovanje varnosti države in za delovanje uprave za zaščito in reševanje. Tako da vas lahko tudi obvestimo o tem, da sem z vidika zagotavljanje infrastrukture in storitev za delovanje obrambnega sistema ter sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami opozoril na problem kritične infrastrukture in tudi posledic, ki bi lahko nastale na tem področju, Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport in jih povprašal tudi o tem, ali v njihovih postopkih obravnavajo kot odgovorno, kot odgovorni resor za to tudi nefinančne zaveze pri prodaji Telekoma. Torej, zanimajo nas dejansko pogoji varnosti države, to je ta nefinančna zaveza in ne sam postopek, ki ga želi dejansko magister Tonin opredeliti kot ključen v njegovih izjavah. In lahko trdim, da ukolikor minister za obrambo ne bi pripravil tudi gradivo za vlado Republike Slovenije, na katerem, v katerem upozarjam, da želim pridobiti informacijo o posledicah zamenjave lastništva na delovanje obrambnega sistema in sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, bi deloval neodgovorno, kajti, ko bi prišli v situacijo zamenjave lastnika in bi se potem šele spraševali, kaj pa to pomeni za varnostni sistem, bi seveda ne izpolnil tista pričakovanja, ki sem jih navedel v 102. členu zakona o obrambi in v 102. členu zakona o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami. Tako da pri mojem delovanju ima prvo mesto varnost države, tako zaradi vojaških delovanj, kot seveda tudi zaradi varnosti pred naravnimi in drugimi nesrečami. Hvala. Lahko imam vprašanje. V komisiji so včeraj povedali, da po tem navodilu in odločitvi ni nastala neka pisna analiza, ampak bi jo naj gospod Rednar ustno poročal. Se da zvedeti, kaj je bila vsebina tega poročila o dognanjih v tem področju? No, poglejte, gre tudi sicer za problem. Mislim, da je magister Tonin govoril in posredoval podatke iz seje, ki je bila zaprta za javnost. Ravno tako, naš varnostni sistem, seveda je varnostni sistem do tistega trenutka, dokler deluje na način, ki zagotavlja tudi varovanje vseh podatkov. Tako da vam seveda ne morem govoriti o tem. Je pa tudi gradivo, ki je bilo posredovano na vlado, posredovana z oznako interno in vsebuje pač ta upozorila, o kateri govorim, da je potrebno pri postopku zamenjave lastništva v Telekomu se natančno soočiti tudi z morebitnimi posledicami, ki jih ima lahko zamenjava operaterja oziroma prodaja Telekoma recimo tujemu lastniku na delovanje varnostnega sistema na področju obrambe in zaščite in reševanja. Vojaško obveščevalna služba zakon to pooblastilo vodila v civilno sfero na podlagi katerega člena zakona o obrambi, katerega paragrafa, prosim, da me najde. Torej, gre za 32. člen zakona o obrambi, prvi odstavek, tretja alineja prvega odstavka in ta zelo jasno govori, da lahko spremlja vse te podatke, ki so ključni za to, da se zagotavlja varnost Republike Slovenije, varnost slovenske vojske, varnost ministrstva za obrambo in pri tem, seveda poudarjam, ni šlo za uporabo specialnih metod delovanja, ampak za analiziranje razmer, ki lahko nastanejo pri spremembi lastništva, kajti ko država ni več lastnik najpomembnejšega operaterja, potem moramo vedeti, ali se pogovarjam v Republiki Sloveniji o tem, kako bomo zagotavljali ta sistem, ali se zagovarjam, ali se pogovarjam nekje v drugi državi. In 32. člen, tretji odstavek, torej tretja alineja prvega odstavka govori o tem, da OVS te postopke lahko obravnava, zbira in je zato tudi njihovo ravnanje v skladu z zakonom o obrambi. Sam, če nadaljujem, gospod minister, tega res ne razumemo. Odkrite
odkrivanje in preprečevanje dejavnosti obveščevalnih služb vojaških organizacij ter drugih organov in organizacij, ki ogrožajo obrambne interese države, Slovensko vojsko in ministrstvo. To daje pooblastilo OVS-u, da gre preučevati privatizacijo Telekoma. Torej, podarjam, OVS ni proučeval potek privatizacije Telekoma, ampak posledice zamenjave lastništva. Torej, ko zamenjamo lastnika, moramo vedeti, s kom se pogovarjamo, pod kakšnimi pogoji bom jaz lahko pridobival podatke za zagotavljanje varnosti slovenskih pripadnikov slovenske vojske, pod kakšnimi pogoji bom lahko zagotavljal varnost naših vojašnic, namreč naše vojašnice so vse povezane s Telekomovim omrežjem in okoliko nam otekajo te informacije v tujino, potem je varnost države ogrožena. In ta člen govori o tem. Na vprašanje niste mogli povedati, kakšna je bila vsebina teh ugotovitev, ne? Pa vendar, a so opozorili na kakšne specifike, pač opozarjajo, da ne sme priti do menjave lastništva, pa še vprašanje, zakaj teh ugotovitev niste razkrili s svetom za nacionalno varnost ali pa z vlado? Torej, ne gre za vprašanje, ali sprememba lastništva ja ali ne, to sploh ni bilo vprašanje. Mene samo zanima, kaj se zgodi, če država ni več varnosti, da bi jim pomenile, da ne sme priti do zamenjave lastništva? To ni bilo vprašanje, gre samo za to, da moramo biti v ministrstvu za obrambo pripravljeni na trenutek, ko pride do morebitne spremembe lastništva Telekoma in še posebej, če je lastnik tujec, kako potem zagotavljati varnost obrambnega sistema, sistema varstva pred naravnimi nesrečami in to je vsebina in odgovornost, ki jo nosim. Torej, gradivo je bilo posredovano že novembra leta 2014, ima oznako interno in pravzaprav pričakujemo, da nas vsi, ki poznajo ta sistem prodaje Telekoma, tudi seznanijo, kaj in na kakšen način bodo upoštevali pravzaprav ta opozorila, ki smo jih navedli, da lahko nemoteno upravljamo svojo dejavnost tudi po morebitni zamenjavi lastnika v Telekomu. Tako da vlada pravzaprav čaka na ta odgovor in bo potem seveda tudi obravnavala to gradivo. Gospod minister, vi predsednika vlade o tem niste obvestili, da ste uporabili OVS za privatizacijo Telekoma. On o tem ne ve nič, na podlagi drugega odstavka 30. člena, to je predsednik vlade tisti, ki bi moral biti obveščen. Torej, poudarjam, da ne gre za to, ali se bo Telekom privatiziral ali ne pri tem postopku, ampak gre za posledice zamenjave lastništva in tudi v gradivo, ki je posredovano vladi, govori natančno o tem. Tako da predsednik vlade je o tem seznanjen, ne morem ga pa seznanjeti o nečem, česar ne počnemo. Še eno vprašanje. Ta Telekom se pravzaprav prodaja že 3 let, pa celo več, ne? Nekoč je bil skoraj tudi prodan. Ne? Najbrž je z varnostnega vidika tudi predmet nekega zanimanja Sove. A ste kot obrambni minister dobili kakšne informacije od Sove? Torej, ne razpolagam z informacijami na to temo strani Sove. Ampak ali niste imeli občutka, da bi bilo dobro, da bi več institucij, ki smo sve za nacionalno varnost ali pa Sova, ne na zadnje, tudi kdorkoli, ki se ukvarja z varnostno situacijo v državi, da ne bi ravno iz tega starišče političnega stališča, tudi z razlogom, iz katere stranke prihajate in kakšna stališča ta stranka ima do privatizacije tudi Telekoma, da bi bilo dobro, da bi več institucij na ta način sodelovalo. Ja. Torej, ta dokument, ki sem ga posredoval na vlado, ima oznako interno ravno iz razloga, da se ne politizira o tej temi, kajti varnost države ni stvar ene stranke, ampak je zadeva dejansko celotne države in celotnega sistema. In organ, ki bi lahko obravnaval to temo in sem tudi imel v mislih v nadaljevanju to tudi spodbuditi, je Svet za nacionalno varnost. V tem svetu sodelujemo vsi, ki smo odgovorni za vodenje države, tudi obveščevalno-varnostne službe, OVB, vendar je potrebno pred tem pridobiti tiste podatke, o katerih govorim, da sploh dobimo pogled ali pa opozorila, kaj pomeni sprememba lastništva za delovanje varnostnega sistema v državi. In takrat je podana tudi osnova za to, da se ta razprava recimo na nacionalnem svetu za varnost upravi. A če bi bili, če bi
bile ugotovitve OVS pri tej analizi nakazovale na problematičnost, da bi svetovali vladi na zastaviti Torej, ni na meni kot obramnem ministru, da govorimo o tem, ali bi zaustavil privatizacijo ali ne. Moja odgovornost je, da zagotavljam varnost države in seveda se o tem lahko potem opredeli ali vlada v celoti. Po mojem mnenju bi se celo moral o tem opredeliti državni zbor, kajti on je tisti, ki ima krovno vlogo pri tem, tako da postopek si predstavljam na ta način, če bi prišlo do teh ugotovitev. Mislim, da prejšnja vlada delovala pač neodgovorno, ko je dala seznam, Telekom ne seznam za prodajo, ne, brez da bi pač upoštevala vsa ta vprašanja. Pa vaša stranka je sodelovala pri tem, kaj to bolj pomeni. Če govorim v funkciji poslanca državnega zbora, v trenutku glasovanja o prodaji 15 podjetij, potem lahko govorim o tem, da sem bil eden od tistih poslancev, ki je glasoval proti razprodaji 15 podjetij, in še posebej sem opozarjal na prodajo Aerodroma in Telekoma, ker gre za infrastrukturna podjetja. Takrat sem tudi javno povedal, da je ta dokument, ki je bil posredovan strani vlade v državni zbor, eden najslabših dokumentov, kar jih je prišlo v proceduro državnega zbora, ker ni vseboval ravno teh analiz, torej posledic na delovanje države zaradi prodaje recimo tako pomembnega operaterja, telekomunikacijskega operaterja, ki je seveda zelo pomemben za delovanje varnostnega sistema v državi. Ali je predsednik vlade Miro Cerar vedel, da se sproži postopke preko vojaške obveščevalne službe, da preuči njegovo uporabo privatizacije, čeprav ne vem, kaj sprememba lastnika družbe je ta privatizacija, da preuči postopke zamenjave lastnika. Ali je predsednik vlade Miro Cerar vedel, da ste kot obrambni minister vojaško obveščevalno službo uporabo za pridobivanje teh podatkov? Predsednik vlade je seznanjen z gradivom, ki sem ga posredoval na vlado. Razprave o tem gradivu še ni bilo. Je pa vsebinsko notro zapopadeno tako področje obveščevalno-varnostnih služb, kot tudi uprave za zaščito in reševanje. In okolikor bi ta razprava bila, bi seveda lahko tudi govoril o tem, oziroma jih podrobneje seznanil o tem, kdo vse je pripravil to gradivo. Kaj pa predsednik republike, ki je tudi po tem istem členu, Torej, predsednik republike bi lahko bil seznanjen s tem dokumentom, kolikor bi bil uvrščen na dnevni red Sveta za nacionalno varnost. Torej, gospod minister, govorimo o dokumentu, ki so že izsledki analize, da bomo jasni. Ste to poslali na vlado? O tem govorite? Jaz govorim o informaciji, ki jo vlada mora pridobiti glede morebitnih posledic zamenjave lastnika operaterja na varnostni sistem. To je vsebina tega dokumenta. Ampak te izsledki že so, že obstajajo. Tako je, obstajajo. Določeni sledki so predstavljeni v tem dokumentu. Ampak zakaj gospod predsednik potem od vas pričakuje pojasnila, pravzaprav, če to ima ministra? Torej, predsednik vlade pričakuje pojasnila zato, ker je magister Tonin zahteval odstop, da sem ravnal v nasprotju zakonodajo. Jaz danes govorim o tem, da smo spoštovali vso zakonodajo in to sem tudi predsedniku vlade včeraj povedal. Ta dokument je bil posredovan novembra 2014. Je ta dokument problematičen, ker so ugotovitve stališča varnosti države in infrastrukture problematične? Ja, izpostavljamo težave, ki bi lahko nastale v sistemu varstva pred naravnimi drugimi nesrečami in seveda tudi za delovanje države, kajti kot sem povedal, vlada je že sprejela odločitve, da je Telekom sestavni del kritične infrastrukture v Republiki Sloveniji in da je tudi delovanje države v kritičnih razmerah vladni projekt, tako da gre za teme, za katere sem tudi neposredno odgovoren v vladi in tako tudi ravnam potem pri teh informacijah. Da smo večkrat to govorili, ali obstaja dokument vojaške obveščevalne službe za to vsebino? Vi te govorite o dokumentu, ki ste ga vi poslali. Tako je. Jaz govorim o dokumentu, ki ga pošljem kot minister, ne more ga poslati obveščevalno-varnostna služba. Torej, pri tem dokumentu so sodelovali vsi, kot sem povedal, tako obveščevalno-varnostna služba, uprava za zaščito in reševanje, kot seveda tudi upravni del ministrstva. Je to za mene si poročala pisno, pa še
ustrezno informacije, da ne bi pač na koncu poročilo vam bilo sam poročeno ustno in ne bi sploh pripravili nekega dokumenta poročila. Ja, tako je, gre samo za ustno poročanje strani OVSA. V zapisniku OVSA piše, da so oni novembra šele, torej dva dni po imenovanju novega šefa vojaških povečevalcev, dva dni po njegovem imenovanju, ste ga imenovali vi, so sprejeli na kolegijo sklep, da gredo v preiskavo spremembe lastništva Telekoma in da potem ustno vam poročajo. Kako ste potem lahko na vlado poslali sklepke? Torej, poglejte, ne gre za sklep, da bi spremljali potek spremembe lastništva, ampak gre za ugotovitve, ki so potrebne za delovanje varnostnega sistema v Republiki Sloveniji. To je bistvena razlika in kot sem povedal, v koalicijski pogodbi je jasno zapisano, da je vladni projekt tudi krizno upravljanje. In to je sestavni del aktivnosti, ki sem jih kot minister prevzel in tudi z nastopom funkcije generalnega direktora obveščevalno-varnostne službe, sem ga na to tudi upozoril in pričakoval, da mi pripravi ustrezne podatke, da bom lahko tudi potem izpeljal ta vladni projekt. Lahko pa točno citirate, kakšen sklep je sprejel OVSA? Torej, gledajte, gre za sklep, ki je dejansko znotraj te službe, če bi bil javen, ga lahko citiram. Mislim, da je ta sklep tudi v državnem zboru, tako da si ga lahko pridobite ali v postopku znotraj same komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb. Nimam pa nobenih težav, da tudi znotraj našega sistema ta sklep pač obelodanimo, prikažemo javnosti, kajti tako in tako se že javno govori o tem, vendar je potrebno sperati postopek, da se tudi stopnje varovanja dokumentov najprej odpravijo in potem ga seveda tudi lahko posredujemo. Lep počasi, zaključi še mogoče eno vprašanje. Ali lahko gospod minister točno pojasnite, od kdaj do kdaj je ta analiza potekala, ali ste se s kom posvetovali v vladi, da to odredite in kakšne so bile na nek način metode, ali so bile bolj pisarniške, oziroma kakšne metode te analize? Torej, gre za vladni projekt. V tistem trenutku, ko se je oblikovala vlada Mira Cerarja in ko smo podpisali koalicijsko pogodbo, smo opredelili tudi krizno upravljanje kot eden od najpomembnejših vladnih projektov. Odgovornost za ta projekt imam kot minister za obrambo, tako da od samega začetka, ko je ta vlada začela z delovanjem, smo seveda prevzeli to delo. Ampak, ali vi ne vidite kolizije med političnimi interesi vaše konkretne stranke in pa odgovornim vodenjem ministrstva za obrambo, ki je odgovoren za celotno varnost države? Ravno zato vam citiram določbe zakona, ki govorijo o tem, da sem odgovoren za varnost države, tako na vojaškem področju, kot tudi na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Torej, ne gre za odločitev ene politične stranke, ampak je zakon tisti, ki mi narekuje, da kot minister odgovoren za izvajanje teh nalog tako tudi ravnam. Gospod Deber, niste odgovorili na vprašanje kolegice. Od kdaj do kdaj je trajala ta analiza, s kom ste se posvetovali in kakšne metode so bile pravzaprav uporabljene. Samo, da ko ste podpisali koalicijsko pogodbo, ne, da ste začeli s tem kriznim projektom. Torej, poglejte, podatke naše službe so strnile v ta dokument, ki sem ga posredoval v vladi. Mislim, da je bil to, tako kot sem povedal, v novembru leta 2014. Iz izkušenj, ki jih pač poznajo, so seveda tudi mi vsebino tega dokumenta potem tudi predložili in tak je bil potem posredovan tudi naprej na vlado. Zdaj, kakšne sisteme so pri tem uporabljali, lahko govorimo o tem, da gre za zelo dobro poznavanje varnosti, ki jo dejansko zelo učinkovito zagotavljamo v Sloveniji, kajti Slovenija je ena od najvarnejših držav in zagotovo so te izkušnje tudi potem z lahkoto prenesli v ta dokument. Ali ni malo nenavadno vseeno, da gre za tako pomembno vprašanje, pač varnost celotne države, varnost vojske, varnost MORS-a, pa na koncu pride poročilo te analize pa pač zgolj ustno? Torej, neobičajno je to, da magister Matej Tonin izpostavlja to temo na politični način. Varnost države, kot pravim, ni politični način prezentacije varnosti. Kar se tiče ustnega posredovanja informacij, je to povsem običajna oblika in utečen način delovanja znotraj tega sistema obveščevalno-varnostnih služb. Hvala.
Tu gre za sklep, paste, komisija za nadzor varnosti in obveščevalnih služb prispela sklep, da je obveščevalna služba obrambnega ministrstva prekoračila svoje pooblastila. O tem so nas obvestili. Ne gre za, če jaz to razumem, neko osebno ravnanje gospoda Tonina, res pa je, da ima opozicija večino v tej komisiji, to pa bi tudi jaz. Torej, v tem primeru ne gre samo za pozicijo večine, ampak gre tudi za dejstvo, da nismo bili povabljeni k tej točki dnevnega reda. Torej so obravnavali temo brez prisotnosti ministrstva za obrambo, kar zagotovo ni pravilen pristop k tej zelo pomembni temi. Ampak razvidno je, da je bil povabljen, torej da je bil povabljen pač vodja Ne drži, iz vabila, ki ga imam pri sebi, je jasno razvidno, da predstavnik ministrstva za obrambe ni vabljen k sedmi točki dnevnega reda. Peta, šesta točka je tista zadnja, ki je na tem vabilu, ki govori o tem, kdo je povabljen. Sedme točke tukaj ni navedene, nihče ni bil povabljen k sedmi točki. Lejte, to je ravno napaka pri tem. Ne? Gospod Rednak je bil prisoten pri točki 1, 2, 3 oziroma pri točkah, kjer je se obravnavala problematika delovanja obveščevalno-varnostne službe, ni bil pa pri tej točki. Zakaj je bilo tako posredovano? Morate vprašati člane te komisije, ki so tako predstavljali to tematiko in to je za mene neodgovorno. Torej, dokument, ki je bil posredovan vladi, govori o tem, zakaj gre, tako da ne moremo govoriti o tem, da ni bilo posredovano gradivo vladi. Kar se pa tiče samega delovanja obveščevalno-varnostne službe, pa je bil očitno tudi povprašan na sami seji direktor, ki je tudi odgovarjal na ta vprašanja in jim je tudi ustno pojasnil tudi ta postopek. Ja, seveda, to je bil tudi sestavni del dnevnega reda in očitno je tudi direktor ustno poročal o tej temi, zato smo lahko zasledili recimo v javnosti tudi te ugotovitve. Smo še to podlagi tega, poročila varnostne službe morda sprožili razpravo na vladi, da bi še enkrat premislila prodajo Telekoma, morda opozoril na neke nevarnosti in pač, da bi ga bilo bolje iz varnostnih razlogov držati domači lastnik. Torej, vlada je začela razpravo na to temo na podlagi gradiva, ki ga je pripravilo ministrstvo za finance. In kot veste, ta razprava še ni zaključena in ravno zaradi tega je pomembno, da vlada preden karkoli sprejme, mora imeti ustrezno informacijo in to je tudi moj namen. Kot minister za obrambo sem odgovoren za to, da vlado obvestim, kaj pomeni morebitna zamenjava lastnika za varnost v državi in takrat je zrel trenutek, da se vlada odloča kako naprej. Hvala, povedi, da boste se vam zdi, pač vi ste seznanjen s tem gradivom, seznanjen z nemorebitnimi nevarnostmi, boste pač nekako šel v to smer, da bi bilo bolje iz teh razlogov, kot drži domač rad. Torej, ukolikor pride do zamenjave lastništva, predvsem tujega lastnika, potem je zagotovo potrebno spremeniti zakon o telekomunikacijah, ki govori o tem. Torej, mi moramo biti pripravljeni na ta trenutek in če se vlada odloči, da bo nadaljevala ta postopek, potem je seveda tudi potrebno spremeniti zakonske določbe, ki bodo novemu operaterju, tujemu operaterju mora biti, nalagale tudi obveznosti oziroma mu opredelile možnost njihovega delovanja. Tako je, ravnal sem zakonito in okolikor ne bi tako ravnal, bi celo povzročil nevarnost za obrambni sistem v Republiki Sloveniji, kar bi pa dejansko lahko pomenilo, da nisem spoštoval zakonodaje. Pravila, da vojaški obveščevalci še delajo na zamenjavi lastnika za Telekom ali ne? Torej, obveščevalci ne delajo na zamenjavi lastnika, ampak delajo na tem, kaj se lahko zgodi v morebitni zamenjavi lastništva. Torej, absolutno je varnost država iz dneva v dan izziv, tako da naše varnostne službe delujejo 24 ur na dan, 7 dni na teden in dejansko je to tudi naš osnovni namen. Hvala.
Kako? Torej, obveščevalno varnostna služba ministrstva za obrambo je seveda zadolžena za varnost pripadnikov Slovenske vojske in tudi samega sistema Slovenske vojske, tako da to je naš okvir. Hvala lepa. Hvala.